Poglobili se bomo v samo razliko med kompostom in pa gnojem, ker zaradi terminologije vlada popolna zmeda med tema dvema materialoma. Svež gnoj je le eden izmed vseh ostalih svežih organskih materialov, ki se ga kot surovina uporablja, da pridobimo kompost. Kdaj svež gnoj recimo postane kompost, lahko preverimo na več načinov. Najbolj ziher za nas vrtnarja je pa test kaljivosti, ki ga bomo predstavili danes in ga boste tudi spoznali. In sam se kot vrtnar zmeraj vprašam, ali se bolj ukvarjam z kompostom ali z rastlinami. Po zadnje čase ugotavljam, da predvsem s kompostom, ker rastline tako ali tako rastejo same, če imajo le prave pogoje. Evo, tole 14 kubikov svežega konjskega gnoja. Verjetno tako smrdi, da ga še vi vohate. Pred 2 dnevi je tale material bil prepeljan in gre za svež konjski gnoj. Ne bi bil že nekje pol leta star, ampak še kar relativno svež. Za nastil pa se je uporabljala slama, ki se bo skupaj z gnojem skompostirala v kompost. Pri samem procesu kompostiranja je treba biti pozoren res na več dejavnikov. Tista dva najpomembnejša sta ta, da se kup prekrije s črno UV obstojno folijo, da se zadržuje vlaga, da se zadržuje toplota, da semen plevelov ne nanese gor in da dež ne spira hranila v tla. Druga stvar pa, preden folijo damo čez, da sam kup cepimo. Kaj to pomeni je, da dodamo že predelan kompost, ki je bogat z mikroorganizmi in da mikroorganizmi začnejo tudi ta svež material predelovati, ali pa če nimamo komposta pri roki, da uporabimo že pripravke mikroorganizmov tekočih za kompostiranje. In to je tisto neka osnova, potem pa mi to bomo naredila tako, da bodo najprej mikroorganizmi predelovali, potem bomo pa dodala še rdeče deževnike, da pridemo do tistega pravega komposta. Kar se tiče pa uporabe, definitivno takega komposta ne uporabljamo na vrtu iz vseh tukaj opisanih razlogov in se poslužujemo komposta. Poglejmo pogledati, kako izgleda kompost. Kompost ima pa vonj po gozdni zemlji, je prhek, se zdrobi med prsti, struktura materiala se v bistvu že osnovnega materiala se v bistvu že ne razloči več in njem vsa semena že uspešno kalijo. Zdaj med terminologija predvsem pri kmetih je, da je to za njih uležan gnoj ali pa staran gnoj. Vrtnarji temu takemu materialu rečemo kompost. Mogoče to še ni najbolj tisti šolski primer komposta, ko je res čisto enotna črna snov, ampak vseeno se mi zdi, da je že zelo primeren za uporabo na vrtu, kar pa preizkusimo pri samem testu kaljivosti. Evo, to je pa še bolj predelan konjski gnoj. V bistvu mislim, da je nekje 2 leti star. Je pa sam nimam rad tako prhe strukture, še posebej ne, če je bil takole na odprtem, brez da bi bil pokrit s folijo, ker se lahko dosti hranil že spere iz take snovi. Vseeno pa izgleda to kot res tista pravi kompost in dosti kmetov, še posebej, če pristopite do njih in rečejo, da imajo uležan gnoj, ponavadi imajo nekaj takšnega, bi vseeno tak material z odprtimi rokami sprejel. Bomo tudi za ta material naredili test kaljivosti, pa čeprav v bistvu se tule vidi, kako so semena neke rastline, izgleda, kot da bi bila neka solata, uspešno vzklile.
Videli smo, kako izgleda svež gnoj, kako ga pripravimo za kompostiranje, kako izgleda že skoraj res predelan gnoj v kompost in pa tisto prhek, 2 leti uležan gnoj oziroma kompost že skoraj spran. Pa tudi po testu kaljivosti, kakšni so bili rezultati. Jaz upam, da boste za svoje vrtove našli pravo črno zlato, da bo v njem res obilno rastli vsi pridelki. Sledite, delite, komentirajte in pa ne pozabite uživati v kompostiranju pa vonjavah.